pri nas se bo morala poleg ponudbe, ki je že sedaj zelo dobra, spremeniti tudi kultura. Namreč kultura tega, da seveda izobrazba, ki jo pridobiš v mladih letih, ne bo več zadoščala za to, da bi, da bi seveda tudi dokončal svoje poklicne obdobje, ampak se bo treba vmes nekajkrat, zelo verjetno, doizobraziti oziroma preizobraziti. In v tem smislu so šole, kot je vaša, in v tem smislu so seveda vse življenjsko izobraževanje pravzaprav najpomembnejše.